mi zdi tako pomembna. Lep pozdrav. Ta tema se mi zdi tako pomembna, zato bom kar posnela in bo na YouTubeu tudi. Ok, takole, da vas jaz počasi vidim, da res se sliši, da ne bo kaj vmes vrgel ven. Tam mečkan, 30 sekund. Super, to je to. Fino. Ja, čarovniške rane in linije predniku in prednici. Jaz sem si naredila prav en takle listek, to je učenje od Vesne Juvan. Bom res vse še enkrat ponovila, kaj prej nisem. Zato, da bote res imele, imeli vsi tudi moški, če ga še gleda. Ta znanja niso moja, to so od Vesne Juvan, ki sem bila eno leto ali pa še bom, no, na šolanju pri njenih maternicah, lastnice z maternicami, z odgovornimi lastnicami. Ne. In ogromno stvari sem se naučila, čeprav sem mislila, da kaj vem, pa odpol na koncu gotoviš, da spet nič ne veš. Ne. To je bilo to. Tako da, ok, pravkar sem tudi prišla iz klica in da si Vanda tudi z nami. Pravkar sem prišla iz klica tudi z Majo Metličar, ki je v bistvu nas povabila aktivatorke svetlobnih kod v čisten nov program, kar jaz čutim, je bilo potrebno, v bistvu, da se spomnemo stvari, ki jih nosimo s sabo. No? To je to. In to pomeni za vse vas. Tale video je za vse tiste danes, ki še mislite, moške ali ženske, da nimate svojega potencijala, o tem razmišljate in da bi se ga radi lotili, pa se bojite, da vas mečkano pogumam. Dejte se lotiti. Se tudi, če ne zdele takoj, probite se v tem letu, ker res je ful podprto z energijam. In tele stvari, ki vam bomo danes povedali, bomo marsikaj odprli, ne? Od linije prednikov, čarovniških hran in vse živo. In a veste, ko se upirate, tudi sama se pri določenih zadevah še vedno upiram, da bi šla bolj v javno, recimo svetlobnim jezikom, učenjem, ker to so res visokofrekvenčne kode, ki tisti, ki ste bliži pri men, res odprejo te zelo. To ni znanje, ki bi ga podaril vsakemu, sploh ne človek, ki ni pripravljen to prejet, ker bo to zavrnil oziroma bo šlo mimo njega. Ne? Se pravi, jaz sem se leta in leta učila oziroma delali so z mano, bioterapevti, pa ne sem bioterapevti, vse živo dodatnih znanj so imeli in lahko povem, da bioterapija je odlična, svetlobni jezik je pa neka stara, nova tehnologija, ki je v bistvu prihaja od sorsa, no, od izvora. Še sama raziskujem še vedno, ampak bits by bits se mi že stvari sestavljajo. Veliko bomo dobili v tem 3-mesečnem kursu teh spominov, ker bomo delali vaje, bomo se preklapljali na kanal in že danes ponoči sem imela noro. Mislim, cel kup enih kod, ki je letel vame, sploh ne vem od kje, zakaj. In frekvence so že druge. Ne? Tako da tukaj vas res povabim. Tisti, ko da prišli v Cankarjev dom, knjigo! Ni še natiskana, ampak bo hmal, se pravi bits by bits, jaz dobivam tudi, ne? Tu sem vesela. Tisti, ko da prišli v Cankarjev dom 29.5. vam bom delček svetlobnih kod aktivacije naredila. Bom še začutila kaj, v katero smer, imam pa občutek, da za odpiranje vaših potencijalov. Tako da nekaj bo tam, ne, sigurno. Ok, gremo danes na današnjo lekcijo. Sam da vidim, če se sliši se. Ok, no super. O, Alenka živjo! Alenka, odlična učiteljica obraza joge, tako da kar uporabite, če rabite. Tudi mene je učila. Ok. Linija prednic prednikov. To bote eni že vedeli, enim bo to čist novo. Tako da, če želite, dejte kakšni ženski moškemu ta video deliti, ker je res velik stvari vam bo dal, ker je tudi meni zelo odprl zadeve. 7 generacij približno nazaj mi popravljamo svoje, ne rečem, ne napake, ampak stvari, ki nam ne služijo več od naših prednikov. Ne? Se pravi, 7 generacij nazaj. Predniki so vir modrosti in podpore, ampak naša družba jih je že kakšno 60-70 let ali pa kakšno stoletje začela počas udrivati na stran. Se pravi, kaj z njimi delamo? Namesto da bi mi uporabljali ženske, ki so modre, ki so starejše in jih imeli za neko podporo, kot so včasih to izvajali v rdečih šotorih. Poglejte si film Rdeči šotor, sem ga pred časom jaz to nalagala, zdaj ne vem, ki je. Urška Henigman je tudi imela. Kjer
ko je ženska dobila deklica prvo menstruacijo, je bilo vse razloženo in ni bil to nek bav-bav, ne? Se tudi to se bom dotaknila v tem videu. Potem naslednja zadeva je bila še nekaj. Vsa ta znanja so od Vesna Juvan, to nisem jaz spomnila, Vesna Juvan je tudi dost sama poštudirala od različnih avtorjev, ampak njeno poslanstvo je učenje ženskih, se pravi, popravljanje programov z maternico, aktiviranje energije. Moje poslanstvo je pa res ozaveščanje vas, kaj je možno, kaj je tam še treba pogledati, kar še mogoče niste. Ne? Se pravi, to ni zdaj, da bi se slastila v drugega znanja. Jaz samo prenašam naprej. In v modrih šotorih je bilo tako, da so bile zelo različne starosti žensk, ampak so te šotore imele samo za sebe, v modrih šotorih, dobro sem rekla, rdečih šotorih, ampak znotraj je bila modrost. In so izvajale različne rituale, obrede, se pravi za plodnost, za lažji porod, za dobro žetev in podobno. Ne? In tisti, ki ste pogledali mogoče rdeči šotor film in še podobne filme, ki so, mene je zelo aktivirano. Poleg tega vsi tisti, ki čute, da ste na nek način prenašalci svetlobnih kod, lahko je z risbam, ne, lahko je z glasom, če pojete, lahko je z aktivacijami, ki jih pač jaz delam, lahko je na različne načine, dejte si pogledati film Wheel of Time. Wheel of Time, bom jaz pol napisala na komentar, ne? Zapisala, ki je na Prime Amazon, če ga boste gledali in vam odpre ful stvari, to ste potem nosilci svetlobnih kod. Ogromno nas je v Sloveniji. Jaz tega ne bi rekla, če ne bi zdajle par mesecev že delala z vedno bolj zanimivimi strankami, ki hodite k meni v pisarno ali na Zoom. In vsakič, ko se odklene, ima nekdo svetlobne kode znotraj. Se pravi, nekaj na nek način. Mogoče ena na štiri, da ne, ampak večino pa. Tako da jaz sem zelo, zelo honored, tako da tisti, ki čute, da nekaj se vam dogaja, pa še nimate poguma, pridite komorkoli, da vam to pogleda. Svetlobne kode, mislim, ne druge zadeve, jaz nisem za druge stvari. Zakaj moramo očistiti linijo prednikov? Oziroma je priporočljivo, sej včasih še svoje življenje, ko mi pohendlaš. Ne? Ko približno zaceli svoje življenje, to, saj jaz v tej knjigi opisujem moji, Sanela Banović tu zelo dobro opisuje svoje knjigi, začneš ti šele živeti tisto svoje poslanstvo. Tako, kar meni je znano, je zelo težko živeti poslanstvo iz neke vloge žrtve, kar sem tudi jaz bila eno obdobje, ki tudi opisujem eno poglavje, samo eno poglavje o depresiji. Ampak ni napisan depresivno, vam obljubam. Ko to zaceliš, je čas, da začneš celiti linije prednikov. Zakaj? Ker se drugače prenaša na tvoje potomce. Meni je zelo zanimivo vprašanje postavil mož in je rekel, kaj pa, če si ti ene zadeve že učistila, ko si rodila, ko si bila, recimo, če jih nisi učistila, pa jih zdaj čistiš, a bo to sploh šlo naprej na najine punce, ne? A se to prenaša energijsko? Jaz sem mnenja, da se. On je bil mnenja, da se ne prenaša. Ne? Da kar si v maternici imel vzorce kot ženska in kar si v bistvu pustil otrokom legacy, da to potem ne bo šlo, da pač je zacementiran. Kolikor jaz svoje življenje v praksi sem izvajala iz zelo zacementiranega obdobja v bolnišnicah, pa potem do vrhunskega športa, pa zdaj kot koučinja, mentalnih pa dihalnih tehnik, pa vse živo še zraven, se ne strinjam s tem, da so stvari zacementirane, ampak so skozi nekaj v flowu in na tebi je, ali jih boš začel raziskvati in se pravi, če čutiš, da te nekaj bremza, pogledal to rano, jo odprl, jo predelil, jo zaprl in move on in šel naprej. Ne? Zato je tudi moja knjiga naslov Do cilja in naprej. Ok. Ko smo mi delali eno vajo, zdaj bom šla na čarovniške rane, ker malo bom skakala. Ko smo mi delali eno vajo, ko smo pucale zelo močno vajo, med samo vajo, saj jaz pa je nepar nas ni čutila, ampak me se je začel dogajati tisto noč, pa potem naslednje jutro. Močna vaja, zato, ker mene dost vaj, ki jih zdaj zadnje obdobje delam, odnese v spominje. Se pravi, hitro sem aktiviral spomini, ne, na prejšnjo življenje. Eno ali pa, kaj se mi, mislim, sem jih imela že ne 100. Saj tako občutek imam. In mene je odnesel v kleti, ko so nas v bistvu imeli prevezane, shackled, ne, s temi železi. In ko smo vedeli, da je naslednji dan nas bojo pač na grmadi skura, ne, vse ženske. In smo se telepatsko sporazumevale, kaj
mogoče še rabimo kakšna prenesti, ne, ali pa kaj v naslednje življenje prenesti. Zanimivo je to, kar doskrat se pojavlja, ne samo pri meni, dost tudi pri drugih ženski delate z energijami, tudi moški so bili skurjeni, to je mene ful presenetelo, ampak skozi bolj mi jasen, se moram še to knjigo o čarovnikih in čarovnicah prebrati, ena ful dobra, ki nam je Vesna dala. Ko smo bili v tistih nekih kleteh pod nekimi, se veste, ki so pač imeli ženske čarovnice, ki so jih nekdo označil za čarovnice, v bistvu to niso bile, nismo bile ženske čarovnice, ampak preprosto si imel neko znanje, vedenje in si pomagal ljudem v skupnosti. Se pravi, to je bilo lahko zdravilstvo na nek način, delali smo vreme, za letino smo skrbeli, recimo take zadeve, ne, kar je šlo valjda oblastnikom narobe kasnej, sploh dost cerkvenim, pač krščanstvu, zdaj ne bom zdaj klevetala potem, ampak vsak ima svoje mnenje o tem. Pač jaz sem to videla v svojih zadevah, sem šla v pretekla življenja in so potem se je začela ta gonja, nekdo je to podpisal, en od teh cerkvenikov na sežiganje žensk in vseh moških, ki so imeli ta vedenja, ker preprosto so ljudje bolj verovali njim, kot pa oblastnikom, ne. Pač to je bila tukaj samo prevlada za moč. Drugače ni bilo nobenih čarovniških linij, kakršnih koli si predstavljamo, to je bilo samo izključno vedenje in znanje in delo z naravo in pomoč sočloveku, naš druzga. Ne? In mene je vrglo ta spomin in zanimivo bilo to, mi smo vedle, da se znamo aktivirati, da ne bomo čutile bolečine ali pa zelo malo, ko goriš. Ne? To se meni nije prvič pojavljalo, ampak se mi že enkrat drugič, ko sem bila na enem oltarju žrtvovana. Pa dosto si je bilo tudi se o te spomnili, ne. Mene, kar je šokiralo, je bilo to, zato pozorno poslušajte, ker mogoče kakšni to zdaj greste čez tudi, zadnje 2-3 mesece spet, ker so tako energije pritiskale, ne. Mene je zelo zabolel, ko je Vesna omenila, da določenim ženskam, ki so jih spoznali za čarovnice, oziroma nekdo nas je ovadil vedno, so vzeli premoženje, ne, in ga tvoja družina ni dobila. Se pravi, preprosto si je cerku ali pa tisti poglavar mesta, ki je bil vzel premoženje. In tvoji otroci in možje in pač, ki so ostali za vami, ali pa obratno, če so tudi moške, ne, goreli na grmadi, če ste, so bili brez vsega. Pa ti si lahko imel ogromno bogatstva. In kaj to zdaj za nas pomeni v tem življenju? Ti čutiš, da je smrtno nevarno, imaš celični zapis, delovati po svojem poslanstvu, ki ga nosi s sabo v ta svet. To je zate smrtno nevarno, to je zapis. In zato se upiraš, da bi deloval v svetu. Ne? To je ena taka veliko, veliko breme. Tudi sama sem imela na določenih nivojih, da bi jaz zdaj pač light language aktivirala recimo 300 ljudi, imam jaz grozen strah, ker verjetno sem to včasih delala, pa je bilo nevarno, ne smrtno. In to so te čarovniške rane. Ne? Pač so jim dali ime čarovniške rane. Mene je čist vrgel in naslednji dan na smrt sem se nekaj skregala z možem, sploh ne vem kaj, čist neka banalna zadeva, ker sem bila v takmu celičnem strahu in obupu, ker mi je ta vaja aktivirala vse živo, ne, kaj se je zgodil. In cele 2 meseca sem šla čez temelje prevertriti moje obilje, kaj je zame obilje, kaj ni obilje. In zakaj se nek dan počutim v totalni scarcity, kot da bi bila tam v kleti tik pred smrtjo, ne, se pravi celice so se spominjali, naslednji dan se pa počutim kot v polju ljubezni. Crazy. A se je kakšno to dogaja, ne? Se pravi, gor, dol. Mislim, sej še bo mečka, ampak ne to. Alenka, imaš mravljince? Ja, čarovnice, ne praš. Čarobnice reče, ampak nekaj se strinjamo z vsemi temi puncami, ki tudi delajo tujini, pa so Slovenke. Mi, vi, Slovenija, je ogromno zdravilcev. Zapomnite si to. Tudi vi nosite velika verjetno zdravilsko linijo s sabo. Karkoli že to pomeni za kakšnega zdravilstva. Lahko je, da ti rišaš fenomenalne slike in jih bo nekdo dal v pisarno na steno in bo zaradi tega imel lepši dan, ker bo ta slika sevala neke določene kode. Lahko zdraviš z načinom govora ali pa glasu. Ali pa, a veste, ker nekdo sam stopi v neko pisarno, si ti že pomirjen. Ne? Jaz sem šla zanč, hvala Vesna Gogi, ki me je poslala tja, oziroma sem se jaz sama poslala na MNRI, kjer zdaj rešujem zadeve, ki so ostale na telesnem nivoju, psihično sem že porihtala, ne, sem tudi opisvala v knjigi, od mojega zatraumiranega rojstva, način, kako so nas vlekali ven kot dojenčke in so nas raztegljali in ta hrbtenica je bila v bistvu
ti si ukočen v maternice 9 mesecev in potem si raztegne in to je tak šok za živčne in nevronske povezave v telesu, da si ne moreš misliti. To sem že vedela prej, ampak, ko ti delaš vaje na svojem telesu, kako ti telo zamrzne, ko je samo mečkem podoben tistem, kar si doživel. In tako mi hodimo potem s krivljenimi rameni in vse živo in bolečinami v hrbtu in ne vem kva še celo življenje in sploh ne veš, da je to dost od tistega začetka, se pravi, ko si se rodil in prvih par let življenja, ne, se pravi telesno. Ampak, a veste, to so minimalne finese, ki jih delaš. Prvo je treba ozdraviti velike rane, potem greš pa na te minimalne, recimo, ne? Pejte postopoma. Ok, kje sem ostala? Obilje. Šok, da ne upaš iti ven v svet s svojim poslanstvom, ker si zato umrl v enem od prejšnjih življenji. In to je trenutno zdaj taka velika, ugotavljamo z ostalimi puncami, sestrami ali kakorkoli se že imenujemo, imenujemo, se smo vsi povezali, taka rana, da ti prepričuje, da bi tisto zaživel. Naš način, kar ga pa jaz vidim, pa tistih drobce praspomina, kar sem je odprl za nazaj, enkrat, dvakrat, kar sem videla, pa za naprej sem je občasno, ampak res mečkan. Tudi nočem veliko videti, kar raj rečem, da mora delovati, pa bomo pa že nastavili nov svet. Drobce, kar nosimo, je pa naša glavna misija na planetu Zemlja, sebe zaceliti, kolikor je možno linijo prednikov zaceliti z vsemi temi zamerami, neodpuščanjem, travmami. Sanela to zelo dobro v njeni knjigi govori, ne? Sanela, a sem zdaj prav rekla, Banović. Ja, to je to. Tako da tukaj še velik dela pa vsakmu, ne? Nekdo, ki se pa prvi s tem sreča, bo pa rekel, larifari in bo živel v svoji vlogi do smrti in bo s tem, ki bo nesrečen človek ali pa nesrečna, še okoli sebe pač sejal to nesrečo. Ne? In bo še drugi zaradi tega človeka nesrečni. Ampak jaz vsakmu rečem, to je tvoja lastna izbira. Če se si tako ali pa tako odloči, je tvoja lastna izbira. Zdaj predstavljam, kaj je vse možno, ko ti začneš čistati te res globoke rane, ki so ti preprečevale, da ta poklic vzavestiš. Ogromno ljudi pride k men, jaz nočem več, mislim, največ ljudi pride k men s tem, s nekim drugim, ampak pa se to pokaže, ne. Jaz nočem več dela to, kar delam, ampak bi neko drugo poslanstvo začel. In potem se skozi aktivacije s svetlobnimi kodami odpre, kaj sploh je njihovo poslanstvo ali pa približen vidim. Jaz vsega ne vidim, ker te stvari se počas nalagajo, ne. Tu ni da vzde naenkrat v znanje, po mojem ti skoraj vse povezave, ne. Potem ja, če se prav celišnji zapisamo nekateri, če uporabljam svoje poslanstvo, to zame pomeni smrt. Ne? In to zdaj prevetrujemo na različnih nivojih. Ne? Potem, zelo dobra knjiga, ki je tudi Vesna Juvan svetovala, je Uničenje modrih žensk. Ko sem jaz šla, Hmeleni matko pa Hirneju, prvič v življenju na čiščenje rodovnih vezi, kjer so bila not 5 ur, toliko je bilo tega sranja, sem prav, jaz ne vem, zakaj dobivam pri teh zadevah skozi več vizij, sem prav videla, ko je šla v linijo mojega moža, ki je en od prednikov načrtno sadistično pobijal ženske in otroke in v bistvu sem videla, kar ona ni povedala, ampak sem začutila skozi energijo in videla modre ženske je prav iskal, se pravi te, ko so jih hotli skurti, jih je pa pač niso jih je pa on pobil, ne, se pravi wisdom women. In mene je to tok, ker sem zgleda to doživela v nekem času, tudi prej sama. Mene je to tok zatraumiral, da sem rabila cel teden, da sem vse prišla, ko se je to čistil, ko sta pucala te vezi Jerneja in Milena. Pa se je cel kup drugih ljudi tudi, ampak pač mi da so šla tja, ki so odlični pri pogledanju, kaj je ne, na tvojih prednikih, kaj prehaja ta linija, da ti preprečuje tvojo rast, ne. Urim rast, ker čutiš, da ne greš naprej v partnerstvu, z otroki se skozi kregaš recimo, ali pa počutiš, da poslovno ne zaženeš nekega projekta, ne? Ali pa ko se recimo razmere v podjetju sama kregarija, tukaj je ful dobro pogledati predniške linije, kaj se dogaja, ne? Kar doskrat ti neka energija bremza iz prednikov. Ok, in zdaj, če gremo na specifične rane žensk, saj žensk, no? Spolnost. Kako je bila včasih spolnost tretirana? Preberte se sam knjige, tisti, ki še niste. Milena Zupančič, kako je že puške, rit, kače, niso za igrače, ne?
Mislim, jaz dvojke, trojke sploh nisem upala prebrati, ker že pri enki me je toliko srce bolu in sem totalno razumela mojo mamo, še bolj sem pa razumela njeno babico. Zakaj se je dala v sodo popolne žrtve in totalne izkoriščanje moža, ki je bil alkoholik. Ne? In ta linija se potem prenesla na mene. kot I don't belong anywhere, nihče me nima rad, kar koli naredim ni dovolj dobro in podobno. Ne? Te linije so vse prenašajo, te energijske. Ker v babici so že shranjeni zapisi tvojih jaj. Se pravi, v babici, ko rodi, ko ima mamico tvojo v trebuhu, ne? So že zapisi tvojih jajčnikov, ne? In vse živo. Tako da ja, to ni brezvezna, ta celična biologija in podobno. Ne? Bruce Liptona se lahko prebere, ta ono vse to opisuje. Tako, na zelo osnovnem nivoju. Ne? Včasih je bilo res samo za produciranje otrok ženska namenjena, no? Ko to pogledamo, te, pač vera je tudi spet zdaj res ful odriham po veri, ampak pustimo to, tudi če ne bilo vere, patriarhalni sistem je bil, zdaj počas prehaja na, mislim, unity, moška in ženska energija, da se združita in skupaj kreirata, ne da zdaj ženske smo neko svojo moč dobile, pa se snele sketne, kot je rekel moj dušni bratec. Ne, to ni cilj, ampak da, ko ti zbudiš sebe, znotraj sebe, se bo tudi moški odprl in potem moški te bo zaščitil. To je nek pregovor, no? Je nekdo povedal, mogoče lahko še citira, kdo je to bil, jaz sem pozabila. Ženske smo bile skoz obdane s tem, da nam je zunanjost nakazvala, ne glede, a je bil barok ali še del nazaj, neka všečnost, lepota. Skoz si mogel biti nekaj nekomu všečen, ne? Se pravi, tista ženska, ki je bila lepa oziroma preveč lepa, so ji drugi zavidali, sploh ženske so ji zavidali, ne? In je bilo potem cel kup spletkarjen zaradi tega ponavadi. Tista, ki pa ni bila lepa, pa kao ni prišla daleč v življenju. No, mogoče se to še spomnimo, kaj v tem življenju, da se je kaj tazga zgodil, ne? Jaz osebno, ker sem bila toliko še od travm predena v osnovni šoli, jaz res mislila sem tam en črni raček je bil lep proti temu, kar sem jaz mislila vseb znotraj. Ne? In to sem enkrat prvim mojim atletinjam razlagala in a, kaj s tabo narobi, Brigita? Res. In me je čist šokiral film o eni manekenki, ki je bila res lepotica. Tudi tako, meni se je zdel, da žari znotraj ni ta lepota, ne? Iz zunaj. Ampak ona je opisala zgodbo v enem dokumentarcu, kako je vedno kadila, skozi bila da bi bila še bolj suha, neke vrste obsesijo s prehrano je skozi imela. In sem rekel, ženska, ko jo vidiš na vseh revijah, ful lepa in potem take imaš znotraj, ne, te zadeve. In to so vse te rane, ki nam jih je dala preteklost. Ne? In zdaj to pucamo, vlečemo ven in prevetrujemo. Ne? Ali pa same sebe kritiziramo. Jaz sem se v športu milijonkrat na dan kritizirala. To še ni bilo dobro. Ta tehnika teka bi se lahko še zboljšala. Tele vaje, ki si delala, bi lahko še sekundo, pol ali pa pol sekunde hitrej šla. Ne? Mislim, ne moreš verjeti, koliko enega kritiziranja. In to se naloži na tvoj celejši spomin. Govorim zdaj za ta življenje. Kaj šele naši predniki, ki so se vse živo med vojno, kaj to vse bilo, noro. To se je vse naložilo na njih in se deduje na druge. Ne? To, kar so oni rodili potem otroke, vnuke, pravnuke. In zdaj zapiramo vse živo, ne? Mislim, sploh vojne travme. In ko bomo to počistili, bo tudi zunanjost bistveno drugačna. To je Milena rekla, ko se pogovarjam s temi puncami, ki delajo ogromno energijskega dela, več kot jaz, recimo, mislim, 10-krat več kot jaz, vse vidijo to, ne? Ko bomo mi popucali sebe, saj nekje do polovice, nekje približno to, da ne bomo hodili ven zatravmirani, bo tudi svet zunanjost drugačna, bistveno drugačna. Zdaj se pa dosti ljudi še obremenjuje, kaj je zunaj, pa kaj bo, ne? Namesto, da bi se s tem, da notranjost res, a mi to še služi, a mi to, ta služba odgovarja, a mi ta partner, partnerica odgovarja, ne? Kako lahko zboljšam odnos v družini mogoče. Take stvari, ne? Bi bilo fajn še bolj prevetriti. Potem rane sestrstva, ne prašte meni, jaz imam tukaj kar mravljince, določene čarovnice oziroma zdravilke, jaz rečem, ki so vedle, kdo to vse v vasi dela še, so jim otroke vzeli in jih mučili zato, da so one dobesedno s prstom pokazale tale je bila in potem je tvoja sestra umrla, ne, na grmadi. Mislim,
bolani časi, res, kaj se je dogajalo. In jaz res upam, da je zavest človeštva, preden saj umremo, ne, mi, te letniki, ki smo, bo saj do tega nivoja prišla, da ne bo več nasilja fizičnega nad drugimi. Kaj šele nad živalmi in podobno. Ne. Pa nisem jaz dober vzor glede živali, ampak nasplošno govorim, ne, kako se z njimi tretira. In je zato tudi tok nezaupanja do žensk, ženska, da ženska ženski zaupa. Ne. Jaz sem šla v zadnjem pol leta cel kup čez enih transformacij glih z tega nezaupanja pri določenih zadevah, v katerih sem delala. In sem se sprašvala, zakaj? Pa se je z mojim delovanjem nikomor ne hodim vzela ali pa karkoli, nisem več tekmovalna, saj zdi se mi, da ne, zakaj skozi dobijam neke subtilne napade, ne? In tega prevetrenja je ful, ne? In verjetno je še nekaj na moje energijski polju bilo, da sem to dobivala, ne? Da ne zaupa, ne, ženska ženski. Jaz sem lahko osebno povem, ko sem jaz delovala na moški način v vrhunskem športu, in sem se pretežno družila z moškimi, to so bili lahko officials in prijatelji moški, ki sem imela zelo malo prijatelj žensk, več sem imela moških, in sem prišla, sem gotovila do enega nivoja, ker sem mislila, da pač ženskem prijateljstvo to je kar nekaj, ne, očitno sem imela to rano nekje, tako da zdaj, nekaj let, mislim, da je četrto leto zdaj, ko večinoma delam, tudi poslovno z ženskami, pa ne, ne govorim samo stranke, ampak tudi kakšne projekte, ki so zastavljene strani žensk, pa le luč me ful mot, dala sem le. Je v bistvu tako, da šele takrat sem gotovila, kva sem je zamujala, ne, čist noro, koliko enih potencijalov, ki jih v bistvu lahko da ženska ženski, pa koliko enih modrosti, ne glede kjera starosti, tudi 25-letnice, imate neverjetno modrost, noste samo, ne, ali pa te otroci, ki zdaj se rojevajo, neverjetna modrost. Ok, naprej. Materine rane, razne smrti v porodih, ki so se dogajale, ne. Se pravi, mama je umrla, tako ne pogledam do svetlo, mama je umrla, oče je ostal sam in vse to se je preneslo na tistega otroka, ne, ki ga je rodila. O tem splavi, ki so bili, tudi sama v knjigi moji opisujem, opisujem knjigi? Ne, v bistvu intervjujih opisujem zdaj, ki bo šlo v parih revijah. Ta občutek bolečine ob enemu splavu, ne, ki je bil, pa ne, da bi se ga jaz proizvedla, pač otrok je umrl, ne, in tega je ful in tega je ogromno in o tem se ne govori, ne, ženska nosi to bolečino sabo, če ne umreš na porodu, potem jo pa moški ostane z otroki nos, ne, in to se vse prenaša. In te splave sem pa ugotovila pri postaviti družine, da je treba otroka umestiti v družino. Ne? To sem bežno vedela, ampak nisem pa še toliko. Tako da eni mogoče veste, eni bo pa to novo. In ne bote verjeli, koliko enih stvari se je pojavilo v naši družini za močanih. Ne? In se rekla, sploh ne bom soočila moje mame s tem, ker se mi ne da s tem ukvarjati. To je bil njen življenje in kar je bilo za močano, je bilo za močano. Če mi do zdaj ni povedala, očitno ni bilo potrebno. Ne? Tako da ogromno enih skrivnosti se razkrije, res. Frigidno ženske, velika tema. Cerkev je zahtevala, o tem smo, govorim zato, ker sem bila sama zelo strogo krščansko vzgojena, cerkev je zahtevala, da so otroci in tista, ki je imela med mašo, boh ne dej, da se je gotovili, ne, menstrualno lužico pod temi klopmi, kateri smo vsi obiskvalni, tisti, ki ste bili v cerkvah pogosto, jaz sem bila res čist preveč, je bila tu celo klicana na zagovor župniku, ne. V kakšnem času je takrat ženska delovala, ne, si predstavljate, mislim, noro, koliko stresen čas. V bistvu si bil ti tam kot telo na posodo in kar je nek oblastnik odločil, da bo dal ven ukaz, tako je moglo biti na cele družine, ne, se pravi, ti si tam produkt, da produciraš mašina otroke, ne. Govorim iz tega, ker jaz sem bila produkt v športu, da zabavam ljudi, dobesedno. Mislim, ali pa nekdo, ki deluje, kaj jaz vem, v nekih ne vem kje, amfiteatrih, karkoli že. In meni je bilo to fajn, zelo dolgo mi je bilo fajn, ker sem to delala zaradi sebe, ne. Oziroma zapirala ene bolečine od prej. Dokar mi pol dve let pred zaključkom karjere ni bilo fajn več, sem gotovila, da je to res ratal gladiatorske igre, ne. Ampak to je moje mnenje vrhunski šport. Jaz rečem, vsak ima svoje, če se odločiš, hvala Bogu, da si se očitno rabeš to izkušnjo, ne. Tako sem jaz rabila.
Potem, velika odgovornost na plečih žensk se je že takrat prenašala, ampak zdaj pa jaz mislim še trikrat ali pa štirikrat večja. Zakaj? Bil je en pregovor, pa ne vem, kdo ga je napisal, vse vsi vemo, ne. Ko so ženski dali, omogočili, da je dobila delovna mesta, so odrezali družino totalno, razrezali so jo, razdesetkali. Ker kaj se dogaja? Ženska gre v službo, vsi delamo in smo čist premazali otroki doma. Tudi jaz, ne. Ne rečem, da sem nedolžna pri tem. In v bistvu si, ko ugotavljamo, ko pogledamo stroške osnovnih dobrin, pa ne bom zdaj rekla, kaj se dogaja trenutno v Sloveniji, dva delata, da v bistvu, govorim povprečje, dva delata, da včasih komaj gre sta skos, ne, čez mesec, za trenutne čase. Prej je pa eden delo moški v 50-ih, 60-ih, 70-ih, pa kakor se spomnim še v 80-ih letih, ne, se je dalo, saj to vem, ker je bila moja mama doma in obdobje, ko sem bila bolana, pa je ni bilo treba delati, je moški izključno lahko nosil dohodek domov. Ne. Se pravi, tukaj je tok bremena na ženskah, poleg tega, ko prijaš domov, se današnji moški, hvala Bogu, ful pomagate, hvala Bogu, kot še ene dve generacije nazaj, recimo, pri otrocih, pri vzgoji in vsem, ampak še vedno je tak breme na ženski o pospravljanju, o nakupu dobrin, mislim, dodatno skos, ne, in potem še projekti v službah in podobno. Tako da tukaj mi vse to zdajle prevetrujemo, in moški, in ženske. Kaj ti odgovarja, kaj ti ne odgovarja, ne. Jaz sem veliko stvari že stran dala. Recimo, jaz raj večkrat rečem ne določenim projektom, določenim osebam, ki mi ne vibrirajo, kot pa ja, res. Pa tudi, če se gre za nek dohodek, ker mi ne vibrira. In to je zdaj grajenje novega sveta. O tem sem pa, je pa Jure napisal leksično knjigi, odlično. Ko boš samo preko vibracije začel čutiti človeka, ne, in mu boš pomagal, karkoli pač rab pomoč, to ti bo čisto samoumevno, ne, tako kaj že bilo v daljnih skupnostih. Potem imamo cel kup, ta je tudi huda, ja. Sistem trenutno, ki je šolski, no, tukaj bom res naredila mečka na reklame za kajžico našo, v katero tudi hodijo med drugim naši otroci, kajžica.si, si pogledajte, ima dan odprtih vrat v ponedeljek, 9.5. Si lahko pogledate. Če ne, pa mi na info@brigitalangerholz.si pišite, pa bom dala vse podatke, kar bo trebalo. Določ sistem, ki trenutno je v javnem šolstvu. Govorim tudi v Ameriki, sem se šolala, pa nekateri se so v tujini in vam je jasno, mečken razlike je, ampak ni bistvena razlika, če pogledaš globoko noter, ne. Sistem, ki je tak, da zahtevajo večinoma od mam, da zlomiš otroka. Ker če ne zlomiš otroka in ga prilagodiš na trenutni sistem javnega šolstva, ne govorim vse šole, ampak povprečje zdaj. Ene šole res je odličen kader in ravnateljevanje odlično. Ene pa boh pomagi, ne. Ker če ga ne zlomiš, si ti klicana na zagovor. Ponovat, kaj je s tvojim otrokom na robi? Zakaj ni tak? Zakaj nekoga pretepa? Pa nos orožje v šolo ali pa karkoli. Dobro, se vemo, ki so meje, da se določen stri ne smejo, ampak ja, logično, jaz rečem, če pa otrok v cel kup stresa, zdajle bo zadnjo leto pa pol, da jim je zdajle vse ven fliknelo, vse fajle za Tajvane. Mislim, jaz v naši hiši, kjer smo, kjer nas je več najemnikov, ne, je meni neverjetno, koliko včasih slišam, da kdo kriči. Mislim, jaz, če grem kričati, grem zdaj saj v WC, da me ne sliš nekdo, ali pa ne vem, v avto, ali pa v gost, ampak iz nič, ne, logično, večinoma kričijo otroci, mislim, kričijo, zato, ker so pod stresom. Se morajo nekje ven dati, so drugače se jim bo pa speglal, ne, starši pa doskrat tlačimo, ne, to je to. In sistem je tak, da je bil ubitačen zdaj, že prej je bil, zdaj se je pa pokazalo vse razpoke. To je spet moje mnenje. Enim tak sistem odgovarja. Hvala Bogu, zato še vedno stoji. Ampak jaz sem občutek, da dolg ne bo stal. Tudi tistim, ki vam odgovarja, bote začeli videti stvari, ki vam ne odgovarjajo. Ne? Tako da ja, obstajajo šolanje na domu, kar smo mi dali otroke in potem imaš zavod, kjer jih lahko noter daš. Ne? Tako da kajžica odpira zdaj vrata od 1. do 4. zreda in vabljeni, ne? Tisti, ki želite. Menstrualna rana. Kako vam je bila predstavljena menstruacija? Meni je bila ubi bože. Mislim, res. Jaz sem 2 leta razmišljala, ko sem imela menstruacijo, dobila sem jo že v 6. razredu, kaj z mano na robi, najbolj suha sem taka, ki en fižol, pritelovati pred ta zadnjo vrsti, pa menstruacijo, kaj z mojim telesom na robi, da mi to povzroča, ne.
pač večina imam, ne, ker smo se pogovarjali v skupini, prvesni. Vložke imaš, to je to, nič razlage, ker tudi one niso vedele, zakaj je menstruacija. Mislim, mi imamo ženske tukale, ne, maternica, jajčniki, eno največjih elektrarn, ki jo jaz dele, pa sem jo že po karieri, prvo leto že mečka začela odkrivati, pa me pa depresija prehitela in je to stan za naslednjih 10 let. Sprav po 10 letih sem začela šele ta študij spet. In tukaj se lahko res načaržaš, če točno veš, kateri teden v ciklusu si. Ne? To je magic za nas. Tukaj imamo mi rezervne moči ženske. S tem, da se naučiš ne izčrpavati. Še bolj ne izčrpavati. Se pravi, da večkrat rečeš ne. Kako boš večkrat rekel ne, če imaš notranje vzorce, ki te ko hrče gonijo, da delaš cele dneve, da dol pade zvečer? Ja, treba je pogledati travmo z nekim usposobljenim terapeutom, če drugačne gre. Ali se pa usedeti na kauč, kar je dost terapeut meni rekel, in si rečeš, ok, skače mi ven jeza na mamo, recimo, ne, banalna gorinka, to imamo vsi skozi, kaj predeljujemo starše. Kaj mi to povzroča? Kje v telesu čutam najprej? Mislim, jaz nisem to študirala, ampak govorim vam sam, kar sem je šla čez terapije. Kje sem to, kje v telesu je to? Ok, kdaj sem to čutila nazadnje? Ali pa mogoče jaz grem pol v meditacijo in grem v tisti spomin in mi pokaže pač dogodek. Ne? Če ti pa ne, pač meni tudi daj ne, pa me res ven seka ful, pa grem pol nekomu, da mi to pogleda, ki je usposobljen, da te še globi vod, ker ti vse stvari ne vidiš. Ne? In popucaš tako rano in greš naprej. Ne? In ni več haklanja v tem. Zato pa je sveda reče, hvala Bogu po eni strani, da sem bila v vrhunskem športu, ker tam ni bilo časa en let, da čakaš, ti si, ne vem, 50 na lestvici na svetu, hočeš biti 10 in zdaj boš en let se tenisto v tistih vzorcih, joj, jaz pa ne morem prijeti naprej, zato ker mislim, da je ta pa ta boljši. Ne, greš nekomu, ki je sposobljen za to, da ti vzorce sheka in rešeš in v 2-3 mesecih si, ali pa najkasneje v pol leta si 10 na svetu, ali pa še boljš ponovadi, ne. Tako, hvala Bogu, je pri meni to bilo, ne, ponotranjeno, ne. Ampak jaz vem, določeni ljudje, kot sem bila sama tudi po koncu karijere, nimaš za to sredstev. To čist razumem. Da se dobi danes marsikaj brezplačno na Wi-Fi-ju, spletu in podobno. Ne? In od tem delaš. Tudi jaz sem tako začela. In potem se nadgrajevala. Odvisno, koliko je bilo sredstev. Ne? To je bilo to. Potem, kje sem ostala? Aha, menstrualne rane. Se pravi, jaz probam danes res predstaviti, imam 3 deklice, očitno neko, 3 sem si mogla izmanifestirati, sva si mogla, da to mojo žensko esenco nekako spet dopustim, da pride do mene in se združi z moško esenco znotraj mene, ne? In to imamo vsi. In one me skozi spominjajo, no? Vsakič. Mislim, se vsi, ki imate otroke, vedno rečete, koliko se od njih naučite, ne? To je neverjetno. In je totalni resistance, ko jim govorim o menstruaciji, ker toliko slišijo iz zunanjega okolja še vedno, da je to nekaj slabega, da je to neka nelagodje, ki ima to deklica, zakaj mi tega treba, a mi mora zdaj vsak mesec kri teč, pa sploh ne vem, daj mi 10 dni teče, daj mi 14 dni, ker še nisem ravnani ciklusi. So, obstajajo masaže, ne, sploh ta del, spet citiram Vesno Juvan Maorske tehnike, ki se jih tudi naučiš in te to se lepo umiri, ne, in pa je vzroke za ciste in vse živo se naučiš, no, tudi v takih izobraževanjih, tako da ja, mečka ne res propagiram, zato ker se mi zdi toliko malo vemo v svojih jajčnikih in maternici. In tiste, ki delate, ki ste zdravilke, zdravilci tudi, no, zdravilke v tem primeru, imate spomine shranjenja v jajčnikih in tudi maternici. Tako da več delamo s tem dvema področjema, bolj se stvari aktivirajo, ne? Se pravi, pride na plan, to je to. Ok, kje sem ostala, še par. Maternična rana, ta je huda. Pred leti sem brala Angelina Jolie, ki se je preventivno odstranila prsi, smo zdaj, kva so te igravci v resnici, tukaj ne bom šla te teme odpirati, ki se je odstranila prsi, da ne bi dobila raka, ker je njena mama imela raka, ali ne vem, šla si izračunati nek gen, koliko odstotna je verjetnost, da bo ona tudi raka prejela na prsi. Ne? Mislim, nič ne bom komentirala tukaj, ker mogoče si je tudi kakšen odstranil, ki to dela, gleda. Ampak jaz gledam z logičnega vidika. A si bomo zdaj vse rezali? A si bomo rezali, ne vem,
tele, kva so že, tam se spomnim, moda, recimo, ki je tudi velika verjetnost, da moški dobi raka tam, ne? Ne bojo si jih rezali moški, logično, da ne. Zakaj prsi odrežemo tako z lahkoto najprej? Ne? Ne rečem, da to rabeš, logično, če imaš že nek rak, ampak preventivno govorim. Ne? Mislim, ko gledaš kakšno prejšnjo življenje, ki so te žrtovali, pa vse živo, ne rečem, kva delali na oltarju s tabo, tudi to sem videla, v tem veš, da je to neka velika rana. Ne? Prsi so z nami z nekim namenom. Tukaj imamo cel kup nekih hormonskih povezav tudi ženska. Ne? Zdravljenje lahko delaš z vajami. Ne? Tudi jaz nisem vedela, sem mislila, je to larifari, zdaj pa že nekaj časa dela in vidim, koliko se energijsko tudi napomnim. Ne? Potem maternice, izrezane maternice, ki so jih včasih nek trend je bil, zdaj sem pozabila, kaj že bilo točno izrezali, ne sem zaradi, da ženske ne bi zanosile, ampak nekaj je bilo v glavnem in v bistvu je bil v zadju, da ženske ne bi prišle v svojo močno. Še vedno je zapis maternic, so tiste, ki so odstranjene, ne? Se pravi ciklus in podobno, ampak ni to ok, no? Če je možnost, če res ni druge, logično boš izrezal maternico, ne? Ampak če je možnost, kakor toliko ohraniti, dajte si ohraniti vse te organe, no? Ker so res vitalni za žensko. Potem, zelo pomembno, ali se počuti jaz povezan navzdol, navzgor. Light coderke, zdravilke, ne? Zdravilci tudi. Kolikrat nas ven odnese iz telesa? Jaz sem enkrat zapis dala, mislim, da v Dubaju, ali sem imela celo Facebook live, ko je bilo čist preveč čumbusa, čist preveč vsega, določene dneve na Expo, tu mene je odnašal ven. Jaz sem bila v drugem svetu, skozi me je odnašal ven. Ne? Ker nam je to lažje, ker tam nam je mirnejši svet. Ne? Se pravi, ven pomeni neko drugo dimenzijo in tam si cool. In tam sloh nekaj časa. Ampak za ljudi, ki so okrog tebe, to ni ok, ki mislejo, lej, ta je pa spet odlutala, sploh ne razume, kva je govorim, ne? Treba se je dobiti takrat, mi zamuja spet, ali pa ne vem, pozabljaj prav to, pa smo jo naročili. To tudi treniramo, ne? Da se prizemljujemo zdajle zelo močno. Sploh v področjih, kjer je ogromno hrupa, ki nam ponavad, ali pa ferkerja, ki zaznavaš energije, ki ti ne služi, ne? Ki veš, da ni podporno te. Ampak moramo tudi v tem delovati. In zato je to fajn, da znaš svičati, ne? On, off. Se pravi, ko si v množicah, deluješ tam in si prizemljen. Ko si izve množice, se filaš, ne? Polniš se. Na kakršnekoli je se največkrat v naravi. Ne? To je to. Ali pa s kakšnim vajem, ki jih delam. Potem prenos znanja iz ženske na žensko. To nam bi bilo čisto odrezano. V rdečih šatorih to se vidi. Mislim, v rdečih. Šele zdaj so se začeli pojavljati. Lahko vam povem, da vedno več bote videli ljudi, takole Facebook, Instagram, internet se bojo pojavljali z svetlobne kodami, z risbami, ki bote tako subtilno aktivirali v tvoj poslanstvo. Ne, vedno več jih bo, ker se opogumljamo, ne, vsi se opogumljamo. In dejte, če vam je ta nagib, pejte v akcijo. Še nekaj so se zelo fajn pogovarjali z Majo, pa tudi z drugimi, ampak ta del se najbolj spomnim. Zdaj, ko deluješ, deluješ iz kontra. Včasih si deloval, tako kot tudi jaz učim prah vse silo v ultramindu, ne, junija bo naslednji tečaj, da vizualiziraš in potem greš v akcijo in se stvari sprožijo. Zdaj so take energije, tudi jaz sem se zdaj lehakla, prav dva meseca pa prav čist v triki, je obrnjeno. Ko ti nekaj začutiš, da moraš narediti, jaz sem recimo začutila, nujno moram kupiti avto, pa ne enkrat, tisti kvestek sta bili v mojih skupinah, že dve let v tem govorim, da se moram avto kupiti. Ampak zdaj sem prav videla točno kakšnega in prav občutek sem dobila, to te bo premaknilo naprej. Kar se tiče obilja še bolj. Ne? Obilje je lahko za vsakega čist drugač pomeni. Enemu je keš na banki obilje, da ima res neko vsoto, ki se počuti varno. Enemu je obilje, da ima skozi konstantno tri hladilnike polne hrane. Enemu je obilje odnosi povezani, ne? So ljudje povezani družini. Enemu je, ne vem, da ima masovne vrtove, ne? In da pač dela hrano za sebe in drugim. Košarice voz. Ne? Čist za vsakega je druga stvar pomeni obilje ponavadne. In v bistvu so se pogovarjali z Majo Metličar, da najprej narediš to stvar, se pravi v materialnem svetu, ne, kar dobiš nagib od duše oziroma od višjega jaza ali pa karkoli imenujete, pač vsak čez svoje kanale dobiva, ne, to vse Silvi to dobro razložim. In potem, ko narediš,
In se ti na široko odprejo vrata obilja. Sem res neverjetno. Jaz, ko sem šla zdaj po izvedbo dati za ta avto, ki sem ga videla, ne, že ne vem koliko časa, že let pa pol nazaj, barve te in te, tisti dan, sem prepričala tisto minuto, ampak nisem gledala, ampak tisti dan, ko sem pogledala, sem neverjetno. Neka vsota prišla na račun, sem rekla, are you kidding me? Pa testala sem se 2 meseca pa pol v tem avtu, da ga nisem ga še kupila, ampak sem samo naredila prvo akcijo. Stari način smo si vizualizirali, no, eni še to ne, smo si vizualizirali in potem šli v akcijo. Novi način, dobiš hunch, greš takoj v akcijo in potem si še detajle vizualiziraš. Saj to zdaj ugotavljamo, to je nora, koliko se spreminjajo frekvence, ne? Res. Potem začel bo te razumeti tudi na določenih frekvencah, ki ti vibriraš, te eni ljudje ne bojo razumeti. Sploh, če predavaš, če si naenkrat naredil ful masovno rast v nekih frekvencah, jaz rečem gor, dol, se ni pomembno, enim ljudem ne boš resoniral. In zdaj bo tako. Če so njihove čarovniške rane tudi aktivirane, ker oni so bili lahko rabili v tistih časih, te bojo začeli napadati. In če si ti dovolj že zaceljena, ne boš triggeriral. Ne? To je to. Tako da tukaj bote malo pozorni, kaj se bo dogajalo. Ne? Je pa totalno odprta pot od nekje sreda junija do konca leta za udejanjanje teh vaših poslanstev, ki ste jih do zdaj nosili znotraj in si jih vključno z mano, nismo upali dati svetu, ne? Ker je bilo toliko močen celičen zapis. Tako da res si dejte, izpoh ne vem, koliko sem dolga, a že kar. Ok. Par stvari še. Eni imate že ful kanale odprte. Ali v meditaciji vam pridejo uvidi, ali jasnoslišnost, ali jasnovednost, ali nekje, ki delate nekje zemljo, ki ste povezani z zemljo, točno v zemlji moram še povedati malo, ko ste povezani z zemljo, dobite pač določene informacije in podobno. Ogromno nas vleče k zemlji, ne, se pravi, nakup posestva ali pa mogoče najem nekega posestva, da sadiš rastline in podobno. To so vse naši klici duše, ki se nam zdaj odpirajo. Tako da začnite to uresničevati, tudi mi vas možemo. Vas rekla, tale launch knjige, pa tale moj avto, ki se ten stam čist brez veze na eni taki mehni stvari, potem bo pa res to posestvo, ki sem tudi v njemu v knjigi opisvala. Res en tak energijski srč za to lokacijo se bo začel dogajati. No? Prav čutam. Energijsko podprta zemlja. In v bistvu, kako se povežamo z zemljo? Ogromno so ženske včasih delale rituale z krvjo, menstrualno krvjo. O tem, če želite več zvedeti, pejte res v kakršne koli ženske kroge, rdeči šotori, ženski, res, to so neverjetne močne povezave. Tukaj ni nobeno magija ali pa čarovništvo. Določene stvari jaz že izvajam in so mi totalno blizu, ker mi je spomin aktiviral. Mislim, to je neverjetno, ko začneš to povezavo z gajo delati. Ne? Potem ta hvaležnost, ki jo izrekaš zemlji oziroma občutiš, ti tudi ona vrača na drugi strani z dobrinami. Sem res, to je taka povezava, ko začutiš zemljo kot živo bitje. Jaz kot otrok vem, da sem jo čutila. Ne? Pol sem čist zaprla to čutenje, pa ne samo do zemlje, tudi do ljudi večinoma, ne. Nekako živali so bile edine tiste, ki so meni tisto tanko linijo čutenja ohranjale. In pokaj sem uspela približno saj nekje tretjino ran na začetku, da sem prvo opazila, se je kaj spremenili pri meni predelati, sem košček po košček odpirala svoje srce in čutenja in zaznave so mi prihajale, ne. Tako da res ne mislim, da nimate zaznav. Mislim, večina vem, ko te to gledali, da imate res dobre zaznave, ampak tisti, ki se še s tem obadate, vsi imate zaznave. Jaz vedno rečem, če sem je šla čez toliko bioterapevtov, pa vse občudovala, kako imajo oni te darove, pa jaz jih nimam, kaj je z mano na robi, ne. Čeprav delček mene je čutil, da nekaj moram odpreti, da se bo to mi odprli, ne. Sem pa zelo dolgo rabila, da sem skužila, da je treba zapirati rane, ne moje, res dolgo sem rabila. Da sem tako načrtno se pol lotila. In ko so se mi te zaznave odprle prvič na Mind Valley Intuition kursu, ki je bil v bistvu vse sile ultramind, ne, kar zdaj jaz tudi učim, in sem rekla, takrat sem se vozila iz Mihna, če se je meni to odprl, se bo tudi vsakmu odvem odprl, ker sem toliko že obupala na tem, ne, zaznave.
povezava z zemljo, povezava z ljudmi, ne, da čutiš že, recimo, nekdo ti napiše na mail in točno veš, a ti bo ta človek povzročil probleme, če bo z njim delal ali ti ne bo, ne. Telo ti odreagira, ko si še bolj odprt, ne, se pravi, nekdo ti ponudi projekt in že telo, samo da bereš o projektu, ti telo začne reagirati. In a veste, kakšen dar je to, da imaš, ne, jaz sem to si želela 20 let, da bi to imela, ne. In zdaj, ko učim ljudi, videli, da imate skozi več tega, ne, hvala Bogu, da se vam skozi več odpira, ne. Tisti, ki ne, spomnite se, imate to v sebi, vsi to nosimo te zapise v sebi. Sam najte način, da odprete, ne. Tako da, če želite eno tehnike, vse sile Ultramind, imamo 18. in 19. junija v Predvoru. Še ne 7 mest je frej, no, to je to. Drugač pa ja, vezujte se zemljo, jaz sem recimo trenutno tudi na poslu in sem blazno lačna in ful mi čustva von udare, tako od une ljubezni, da bi kar vse objemala povrst do unu jeze. Mislim, ne jeze več toliko močne, ker so bili prejšnji posti, ampak jeze une, zakaj že ni to, kakor bi moglo biti v zunanjem svetu, ne? Ful zanimiv, ampak ne taka močna, vsakič imam manjšo jezo opažam, ne? Se pravi, je nek napredek. Post, zakaj moramo delati post? Cel kup strokovnjakov je na tem področju, jaz nisem, jaz samo to, kar sama preskušam. Ščista se totalno, pretočnost narediš v telesu. Telo, ki je v fazi lakote, ti najprej porabi vse te zaloge, ki jih imamo itak vsi v zahodnem svetu definitivno, razen tisti, ki v zahodnem svetu na robi revščine, to logično nima, ne. In potem ti popucajo se zadeve v možganih in zato imaš dostkrat neka čustvena trenja, hormonska, vse in v črevesju, kar je meni najbolj pomembno. Se pravi, možgani, črevesje sta povezana, ne, sta kot organa dvojčka. In kar mi damo v telo, jaz sem si prav zadala naslednje 3 mesece načrtno, I eat clean, pa že tako jem ful zelenčko pa vsega, ampak še vedno, kdaj otrok nekje dobi čips, nijam pojma, kje ga prismegla noter, ne, in potem 2-3 čipse in mi telo odreagira s špikanjem v trebuhu, ne. Ampak še vedno me je do zdaj premamil ta svinarija, ne, na momente, se ne veliko, ampak ko ješ klin, ti tudi možgani delajo klin in bolj si pretočen. In jaz sem si dala samo zaradi odgovornosti do sebe in do strank, zaradi pretočnosti, ne, informacij, ki jih berem. Ne morem jaz se z McDonald's pa z ne vem čim basat, ne, in potem pričakovati, kakšne kode bojo letele skozi mene. Zablokiraš saj neki kanala, ne? Ali pa ne vem, se z alkoholom nalivati in potem ne bo nič od nič. To sem tudi probala enkrat in res, blokada totalna, saj pa meni. Mogoče kakšni lahko delujete, hvala Bogu, imate toliko odprte kanale, ampak mene alkohol čist zabremza. Tudi recimo eni, ki sem videla, ne vem, tudi viski spijo, pa grejo na odr, pa lapajo, top so, ne, spikari, jaz da viski spijem ali pa karkoli, pa grem na odr, nijam pojma, kar sem se prepravila, kaj bom povedala, totalno blokado v možganih, ne. In to so te zadeve, ki jih zdaj vsak pre se prevetruje, ne. Kaj mi še odgovarja, kaj mi ne. S kom želim biti v bližini, s kom nočem več želim biti v bližini. In najbolj vas tukaj povabim, dejte delati lastno prakso. Eni delate jogo obraza, top. Eni delate hormonsko vaje, ne, da se pač nastavite hormonsko. Eni delate z rastlinam, zelišči. Da sem imela 2 čudovite stranke, res, v enem podjetju v Ljubljani, ki sta obe totalno povezane z rastlinicami in obe ful zaznavne tudi, ne. In preko rastlinic dobiva, recimo, tudi lahko dobivaš informacijo, ne, zakaj je dobro za moje telo, s katero tinkturo lahko podprem moje otroke, recimo, ali pa sodelavce, ne, in take zadeve. Tako da vse to se zdaj odpira in jaz sem res en tak messenger in bridge med tem, kar včasih tudi sama nisem verjela, ker mi okolica predstavlja, da je to vudu, da je to magija, da to ne obstaja nevidni svet in zdaj to doživljam, ne, preizkušam, doživljam, čutam, se pogovarjam, pa med tem svetom, ki nam je še vedno na nek delček zapira vrata, ne, dragi moji, vi nimate zaznav, pejte v shopping centre, to so vaše zaznave edine, pet čutil, muska na ful, shopping in potem se boš bolje počutil. Tudi sama sem šla čez to obdobje, verjemte mi. In tudi nič ni s tem narobi, če še vedno so ti shopping centri joy. Hvala Bogu, da se tam razveseliš, ne. Ampak lahko povem, ko si vedno bliže naravi in ko vedno bliži
razmišljaš, kaj bi lahko še naredil, da se stvari mečken zboljšajo na tem planetu, samo mogoče za enega, dva človeka, se ni treba v množici razmišljati, so ti te stvari, ki so ti bili predstavljene, tako brezvezne, da rečeš, are you kidding me, a to so nam ponudili, what? Mi smo bistveno bolj mogočnejši in zmogljivejši in modrejši, kot to, kar nam je bilo ponujeno, res. In vse te, mislim, ko smo zabave, tudi sama sem šla čez, ampak in odvisnosti, ne, ki so nam jih dali, vse živo, od drog, od alkohola, do antidepresivov, ni da ni ne. No, tudi v antidepresivih sem je neki Jure spesno v knjigi, tako da si lahko preberete, ko bo šla 29. maja. To je to. Utišali so nam starejše ženske, kar sem tudi že omenila. Vedno se je v plemenih ali pa v skupnostih, tudi sama sem to v bivših življenjih videla večkrat, prenašala od modre ženske na mlajše. Jaz sem bila vedno v nekih skupnostih ali otrok, kar sem jaz videla moje življenja, ali tam nekje pred 20-ih ali pa maks 30 let, pa itak so me fental, ne. In so te modre ženske bile izredno cenjene in so nam ta znanja nam ta malim prenašala, ne, to. Na kakršen koli način, na nevidni, subtilni in fizično. Vse so uporabljale. Tako da, mi zdaj, kad damo vse te ženske v domove, jaz vedno razmišljam, a je to res edini način? Po drug stran, večina ljudi ima službe, ko ne mora skrbeti za starše, kar je tudi meni čest jasno, kaj če pri meni prija ta situacija, jaz ne vem, kaj nares, ne. Sam, a ni nekega drugega humanejšega načina. Prav tako razmišljam, ne? Sploh zdaj, ki se je v zadnjih dveh letih marsikaj pokazali, ne, kaj se je dogajalo v domovih. Ne vseh, eni so bili v redu, ne. Potem modrost more prehajati iz ene prednice na drugo, ne? Drugače je ta linija prekinjena in ti manjka ti znanja in potem si zaveden z določenimi ala shopping centri in temi neumnosti, ki nam jih ponujajo, ne? Potem ja, ta je ful dobra, to nas je ful zaintrigirali. Pulje, kateri od vas ni mogel nos, kateri ni mogel od vas nos pulje v troščju, jaz sem jih sovražila. Zakaj? Vesna je ful dobro rekla. Prepreča so ti glas, da bi v prejšnjih življenjih, da bi govorila, ali pa se je zgodil nekaj, da so ti razparali glasilka, karkoli, zato da nisi mogel biti več glasnik za določena znanja v svoji skupnosti, ne? So bile stranke, ki je ona omenila, da pulih je toliko tesnjeval ali pa aparat za zobe, da so ugotovile, da v prejšnjem lajfu so bile, mislim, da je ena zgodba, ki sem to že brala, živo zakopane, ne? Mislim, prav neverjetno, kako se ti to, ne? Jaz pulje nisem mogla nositi. Ta je, moj prvi otrok ne more nositi puljo. Tako da, boh je, kaj se nje dogajalo, ne? Res jih redko nosim, no. Mislim, vse mora biti ohlapno pri meni, nič, da me utesnjuje. Ja, in čarovniške rane se tudi izražajo, da nimaš glasu, da si ne upaš izraziti svoje opinion. Jaz hvala Bogu včasih rečem za vse te membershipe, ki sem imela, da sem pa enemu povzdigla glas nad nekom, ki mi ni bilo všeč, kako je ravno nepravično, mislim, nehumano v kakšnih upravah, ne. Nekje sem povzdigla glas, da sem povedala pa stvari, ne. Pač stvari, ki ljudje si niso upali povedati, pa sem jaz povedala, tako da take zadeve. A ja, Alenka, ne, tudi ne mara pulja. Ja, ne praše, ja, to so vse, jaz sem 100% na saj, kar sem videla vse od prejšnjega življenja. Tanja, isto. Ja, pismo nas je cel kupaj, ga s temi pulji, verjetno tudi moški. Ja. O, super, Carmen, darilo posta. Ja, še mečkem bom v postu povedal, ki si glih omenila. Jaz še nisem toliko pogumna, ali pa imam izredno močno predniško linijo od moje mame, ki je res bila res hulačna v troštvu, zaradi alkoholiziranega očeta. In se tudi vidi pri njej, da ima 3 hladilnike polne in še celo skrinjo polno. Tako da, če jaz vedno rečem, dragi moji, če kakšna kriza, mi gremo sem k mami se preseli, to je to, ne. Ker vedno zaloge dela za, ne vem, 2 let naprej. In post si jaz 4 do 7 dni. Meni take strahove dobivam med 4. pa 5. dnevom, da je to neverjetno. In točno vem, prvi dan bo kul, drugi dan mi jo čustvam in izbruhala jeza, utopija, tretji dan bo malo manj lačna, 4. dan mi je že ful fajn, 5. dan, uhu, ne. Tisti, ki imate post eno mesec. Super, odlično. Jaz vsakmo svetujem, dejte se prvič lotiti res nekako pod nekim strokovnjakom, da vam to svetuje. Jaz sem
šla prvič v post pod strokovnim vodstvom, v eni delavnici, ki smo imeli 30-dnevno, ne? Ampak še to sem zdržala 3 dni. Hude, bravo vsi, res. Darilo posta je največje darilo, ja. Letos 28 dni, ful dober. Prav darilo umu, ja. A veste, del si na postu in delaš res samo neko blago vadbo, ne zdaj, da nič ne vadeš, moraš mečkan se prešvicati. Jaz sem danes recimo šla samo v hribe z družino, pa smo šli 40 minut gor. Zelo blag hrib, to ni bilo dele. Oziroma še imam pol ure, ni bilo že zame dovolj. Sem že ful zašvicala in vem, da ne bi prišla višji, ne. Dajte blago vadbo, da se spotiš in da vse te nečistoče grejo ven. Telo je samo zdravljivo. Mislim, ima samo zdravilno jaz v tej knjigi pišem 2-3 poglavje o tem, kako sem se jaz reševala iz bolnic, ki sem jo vse živo antibiotike dali in potem sem se še čistila telo s tem, ne. Pa ne s postom, preprosto sem šla na drugo hrano, ki mi je trener ponudil in me je že ta hrana toliko zdravila, ne. Prej sem pa jedla, ne vem, 3 dni gola že, 3 dni zele, zelam nič narobi, ampak skozi mi meso not, ki me ni podpiril toliko, pa pol nutelo sem vmes imela za malce groza. In post je res popuca zadeve. Možgani ti ful delajo. Mi tudi govorijo ženske, ki so več kot 30 dni recimo na postu. Ne? Jaz ne vem, dej, res si pa ne devite pritiska. Jaz sem že 2 leti nazaj sklenila, ko bo post, bo to zame srednji joy. Ne bo glihčiš joy, še vedno sem lačno vmes, ampak bo joy. Jaz na postu ogromno prekuhane vode pijem, delam po ajurvedskem postu z Gregorjem, ko se že piše, TM Gregor, če kakšen rabo vam dam link. K njemu hodim že 13. leto. Mislim tako, sam check-up, ne hodim z zdravnikom, če je možno ne, ampak hodim k ajurvedi pa še drugim zdravilcem. In je dal mi post čiščenje amle, ne amle, ama, v glavnem, nekaj, v glavnem ta indijska beseda, aj bi reči, ne vem, nekaj tazga je v glavnem, ki je blagi post zame. Ker moje telo, ki je dominantno pita, preprosto, to vam dajo 3 različne ste doše, ne, ne morem stradati. Eni lahko stradate, ker tvoje telo te podpira, meni gre takoj v strah. In potem zablokiram in ne morem več res, toliko me prežame ta strah. Tako da jaz moram nekaj hrane vedno imeti. Se pravi, jaz si delam juhice, veliko stisnenih sokov zelenjavnih, pa nobenih cukrov, nobenega mleka, že tako ne pijem mleka, mesa itak že ne jem, sem zelo redko, če ga ne vem, 6-krat na let. Potem kaj še, prekuhana voda, ki ti zelo v celice odpre in ti to nečistočo daj iz celice, nujno prekuhana čista voda, mi imamo vedno filtrirano vodo, no, to je zelo pomembno tudi, kakšno vodo tudi piješ, pa klistir si delam kavni, ne, tako da če v kakšnega zanima ali mi pošljete na email, pa vam jaz pošljem napotke za kavni klistir, zelo koristna zadeva, no, res. Ja, da vidim še malo vprašanj. O, Tine, si tudi z nami. Oh, meni se je začela čistiti, ja. Ja, nekaj vam bom povedala, kar tudi jaz nisem vedela. Ja, ne praš, vse te hollywoodski vseživo igralci je bistveno drugače, kar so mislili, da so. Meni se je delno razkrivalo takrat, ampak sem imela še tako plašnice na očeh, da nisem videla, potem sem pa pobrala kasnej, recimo 15 let, ko sem bila že v Sloveniji, mi je bilo pa jasno, ta COVID mi pa čist razkril sliko. Tako da ja, marsikaj bo zdaj prišlo ven, kaj so sploh hollywoodski igralci in to je tema za nekoga drugega, kaj se rečem. So ljudje v Sloveniji, ki o tem veliko govorijo, ker so temu poslanstvo namenila, hvala Bogu. Meni se to ne zdi tako pomembno, ker meni je res pomembno, da mi popucamo telesa in da vi najdete tisto poslanstvo in te stvari vam še preprečujejo. Ti nekaj si omenil, light coderke, ženske to nosimo, zdaj ne vem, zakaj ne moški, nisem to še odkrila, ampak verjetno bom, ni mi bilo še dano. Že ko si v prisotnosti, se določene kode sprožajo, ne znam razložiti. In mi je bilo pa jasno kot otrok, ker sem bila toliko senzitivna in tudi druge, ki si zdaj delimo, je bilo, mogoče kakšna se bo našla v tem, je bilo meni, ful sem hit začutila energije, sem takrat nisem to vedela, da so energije in sem zelo nase pobirala zadeve in zato sem bila iz toliko bolana tudi, ne? Ker sem preprosto neke vrste bila katalizator za vse energije v mojem domu ali pa če sem skozi bila v teh bolnicah ali pa zdravstvenih domovih, tam sem vse živo ne pucala, ampak preprosto nisem znala čezdati, ne, čez mene in je bilo vse nalima name, ne, in znotraj mene. Tako da to so te zadeve, ja.
O, ful dober. Ja, najbolj pomembno, da kar veste, kar se naučite na delavnicah, jaz imam ful staršev, ko pridajo, pa me vprašajo recimo, a je Jose Silva za 12-13 letnike, rečem, ne, lahko ga pa vi naučite, sploh če imate doma športnika, ne, odlične tehnike za umiranje, za sproščanje, učenca, če imate, ne, zdajle mature, eni pišejo teste za tujino, top tehnike, ne, da se pripraviš, in v bistvu si manj živče na testih in podobno, ne. Tako da ja, Bernarda si rekla, sem se spomnila, mami je v prvi menstruaciji rekla, da se zdaj ne smem v tem času lase prati in to je bilo vse, ja. Ja, ja, zanimiv s temi lasmi, to sem živela odgovor, pa sem pozabila, baje, da se ne prehladiš ali kaj. Kar vam povem za menstruacijo, kar res si želim, da bi zdaj dobila ene športnice in jim to prvo stvar predavanje naredila, dejte počivati prvi dan. Koliko imam jaz energije cel mesec, ki počijem prvi dan. To je noro. To je en tak minimalen nasvet, ki vam ga dam, pa še lunih 100 drugih, ki jih še sama probavam v praksi, ki nam jih je dala Vesna Juven, pa že prej Carmen Bezget, pa cel kup ženske delate z maternicami. Ne. Ko ti počivaš, se ti pomnoži energija. Ampak počivati za nas, ki smo workaholiki, še ne čisto zdravljeni, saj jaz, sem že na polovici, je to ka smrt. Se pravi, rabeš, ko ne rečem, 3 ure na začetku daš počivu, dajte si postopoma, pa pa kakšen vikend, kaj si pa kar cel dan dajte. Pa meni je bilo najtežje to predstaviti partnerju, kar dosti žensk poroča. Ne? Tako da, ko ti začneš postopoma to predstavljati, tudi možje razumejo in otroci in fantki in vse, ne? Če morate skrbeti za mlajše otroke. Punce moje pa itak razumejo, ker tudi same so zdaj v teh ciklusih in tudi jaz jih podpiram, da takrat počivajo, ne? Ker se jim stvari še uravnavajo, da se naučijo, da bojo imele program, lej, njim ne bo treba 20 let čakati, da naložijo ta program ka men, ampak bojo takoj vedeli, tako se ravna, ne? O, Mateja si z nami živjo! Mateja ima božansko hrano, vedno na naših retritih kuha z Janjo. Post je božji darja, si bila 7 dni, o, na vodi z limono, dobra si. Ja, zakaj kavni klistir? Kavni klistir ti v bistvu, lahko imate tudi druge klistirje, ampak jaz kavni uporabljam zdaj žene 6. leto, ne, tudi med mesecem, ko nimam posta. Recimo, če vam jaz ful stvari nabranih mentalno, jaz grem na kavo in ko sem po kavni klistirju, sem jaz cool. Preko hladna kašpricar in uživam življenje spet, ne. Čist me resetira. Kavo so med vojno, zdaj nema prvo, drugo, čist slučajno odkrili, da je neke vrste manj te boli, se pravi ni bolečini, ko jim je zmanjkalo morfija, so kavo uporabljali in so jim dali pač v danko, ne, mislim, da 1 liter si daš noter kave, pustiš, da počasi steče preko katetra in jaz nekje 10 do 13 minut pustim v mojemu črvesju, potem pa greš pa na WC. V bistvu ti pride do tvojih žolčnih izvodil, no, in ti da strupe ti ven potegne, ne, do jeter, ful se ti očistijo zadeve, res noro. Jaz sem imela na začetku take krče, ko sem toliko teh tablet požrla od športa, plastične zadeve, ne, ker ti vse živo ostane na unih resicah črvesnih, mislim, skor kap me, jak sem rekla, koliko me za popucat, preden bo sploh moj um začel spet optimalno delovati, ne, potem v športu. Tako da ja, brez sladkorja, ja, to je odlično. Mi smo itak sladko rekel heroin, lahko si sam preberem eno teh knjig od Možgani, bila ena taka knjiga, sicer si nisem prebrala, sem sam preletela, ampak on je ful napisal te stvari o cukru in vse kako škodva. Gledamo šolsko hrano, javne šole, ne, kakšna hrana. Jaz sem se med covidom prav hranila na tej hrani, ker sem hotela probati, ne, ker so pač otroci nosili domov. Mislim, meni so čisto zablokirali možgani v te menze hrane, ne, res. Pa recimo jemo vegansko, ne, od kdorkoli kuha, ampak Matej vlage, zdaj sem še največ jedla, ne, to možgani mi delajo, lahko predavam 9 ur na retritu, ne, tako da, pa nič nisem utrujena, mislim, to je res magical, koliko nas hrana podpre, tako da dejte si res preskrbeti clean food, če imate le možnost, ne, to je to. Ok. Lenka, imaš še čas, da greš svoje poslastvo. I love it. Ja, res je. Počas gremo na te stopne. Ne? Eni smo že, pa si ne upamo iti na veliko. Eni ste še
veste, kaj je vaše poslanstvo, pa si odpirate vrata počasi. Jaz, ko bi vam dala na svet, ko začute, kaj ta notranji klic tako močen pa nared, tudi če je še vedno prisoten nek mini strah. No. Tako da dejte takrat res, ful se bo stvari pa na drugi strani odprli, no, v življenju, ko je mogoče prej niste videli. Ne. To je to. Ok. A ja, hvaležna, da nimam več menstruacijo, Marija. Ja, to sem se tudi pogovarjala z eno mojo VIP stranko, ki je rekla, kako se ti življenje spremeni, ko si preko mene, jaz ne vem, jaz nisem po mojem niti še vstopila v njo, in res zaživi, zacvetiš, se rečejo azici, ne, o tem je dosti govorila tudi ena od teh, mislim, da Savina taj, pa se še kup drugih, ko doživiš drugo pomlad, ne. In v azijskem svetu, ja, Alenka, tudi ti si mi rekla, se spomnim, v azijskem svetu je tako, da v bistvu, kot cvetoča češnja, ne, sem tam videla, ko so cvetele češnje, sem tekmovala tudi na Japonskem, ne, tako tretira ženska in v bistvu tista, ki je notranje nahranjena, ki je organi notranje žarijo, ne, bo tudi to se na zunaj pokazali. V zahodnem svetu smo pa toliko, delovno upravilne, ne, da se na 30 let pol ali pa več črpamo in je pomeno pauzi za dost žensko, no, oh, ali pa še naprej delajo, pa garajo, ne, ne, kar opazujem in ni konca in kraja. Ne, takrat je čas, da mi gremo v notranjost in res ustvarimo in damo svetu še tiste darove, ki jih prej mogoče nismo imeli časa dati, ker so bili otroci, ki smo jih vzgajali, ne? Logično, sej to je postopoma grejo te časovne zadeve, ne? Ja, o, Suzana si z nami. Suzana tudi dela Javršek postavitve družine, tako da je lahko tudi res odlično. Barve dobijo, ja, več barvitosti. Andvinič, še kakšno vprašanje. Je z to menstruacijo res zanimiv. Subtilni, čakaj, kaj je bilo tukaj subtilni napad? Mora mi ne kaže nazaj. Ja, se bom še kaj odgovorila pol. V glavnem, res, dejte pogledati še tiste stvari, tisti, ki ste pogumni, pejte raziskvati maternice, pogumne, toliko ste te naučila, res to mi je tako darilo, ker jaz mislim, da za to eno leto nisem šla, ker sem vedela, da bo ful delati, ker je res treba vaje delati in krat bo toliko daril, da ne vem več kva z njimi narest, notranjih veden, notranjih znanj, ki mi prahajo. Poleg tega še v skupini, ko smo zdaj z Lightcoderkan končno skupaj, ne, ker sem si jaz vedno eno tako skupino želela, lahko, da bom začutila znotraj njeno. Jaz tudi zdaj mislim, ampak ko bo ta urge velik, da tudi jaz naredim, ker nekatere ste mi pisale, da bi rade še poglobile aktivacijo kod, čeprav to že obladate, ne, iz prejšnjih življenj. Ja, in veliko nas je povezanih z Egiptom, to mi je bilo ful zanimiv, ne. Tudi na transmisijah grem, kamorkoli grem, je nekdo z Egipta, pa opisuje življenje tam. Jaz ful sanjam Egipt. Mogla bi iti letos v Egipt, pa ne vem, če bo uspel časovno. Preden se boys in girls in spet kaj spomnejo. ampak vse ob svojem času. Ja, v Egiptu smo vse to izvajali. No. To tisti, ki želi, da ste si prebrali knjigo Posvetitev. Odlična knjiga. Res, meni je tam ful dvigl na enih spominov. No. In mojih znanj, ki sem jih že prej videla pri Maji Žižek, sem šla v življenje nazaj, ki sva šla v kaj sem jaz sploh počela in komu sem vse kaj slabega naredila, da sva čistile te travme, ne, in zacelila rane, tako da ja. Evo, to je to. Tako da jaz mislim, da sem toliko vam naložila enih stvari, da bomo še vsi kode dobivali, ne. Res za začetek ali pa za konec, ali bom sem ene par stvari tako res dala zdajle, pač s telimi hand gestures, dajte probati res, kar bo prišlo, skozi bo prišlo, uresniči še tisto stvar, ki res najbolj nežno ti šepeta duša in tudi pač tvoja povezava s tistim, kar imaš. Karkoli se ti bo na lov dal, takoj pej v akcijo, res takoj, ker čas je toliko podprt s tem, da je to neverjetno. No. Zdaj sem rekla, če sem se prej leto pa pol tenstala, pa sem v 10 sekundah sprovedla naročilo avta, je, pa lahko tudi kakšne večje stvari naredimo, ne. Avto bi rekel moški, to je ta najmanjša stvar, ne. Za nekatere, kot jaz, to je ogromna stvar.
Tako da ja, in vabljen je res od Cankarjev dom. No. 29. Zvezdana bo imela pogovorni večer z mano. Jaz mislim, da se bo veliko stvari dotaknile. Sploh onaj top, top med izpraševalka ljudi, ki sedimo nasproti. mislim, da bom jaz šla še en ten prej, ker bom imela Sanela, ker je do zdaj še enkoli živo nisem poslušala in je res ena taka fenomenalna osebnost. Tudi tisti, ki začute, pa dobrodošli na potovanje dvodnevni seminar Jose Silvi. 18. 19. 6. bom imela v predvoru. Tisti, ki iščete šolstvo, malo drugač, Montessori šolanje v Kajžici, kajžica.si je dan odprtih vrat v ponedeljek. Tako da lahko si pogledate, na kakšen način se učijo otroci. Jaz lahko samo to povem, moje tri, najne tri so čisto zaživele, res. To je povezava z živalmi, od zuni so ogromno časa. Mislim, magical happens. Logično sledijo tiste, ki skrbi kurikulumu, ki ga imajo v šoli, ampak vam lahko vem, da ogromno balasta se je dal stran. To, kar sem si jaz vedno želela, da ne bi toliko zatrpal mojih lastnih otrok in tudi druge si želim s tem balastom, ki se ga morajo pomniti in v bistvu jim življenju večinoma ne bo koristil ta balast, ampak ta znanja, ne, ki jih zdaj si predajamo en drugemu. Ja, treba se včasih vprašati, zakaj jih ne učijo finančnega opismenjevanja, zakaj jih ne učijo znanja v hormonih, zakaj jih ne učijo, kako se res pravilno rastlinsko, vegansko prehranjevati, kar je naš način, tudi jaz nisem tega verjela še par let nazaj. Vsak ima svoje mnenje, ampak jaz v to verjamem. Zakaj jih ne učijo v bistvu povezave, sočutja s človekom, energijskega dela, to otroci še znajo, to obladajo, ne? In tukaj se je res treba pošteno vprašati, a jaz še hočem služiti temu sistemu, da otroka vsak dan pošiljamo v to šolo, ne? A je možno kakšna prevetritev v mojemu poklicu, da mogoče otrok, ne vem, je šolan doma, jaz sem bila pripravljena vse tri šola doma, sem šla toliko delač, ne? Dokor nismo last minute našli mesto za tri, kar je res težko bilo, ne? V Kajžici, ker imajo sam 36 otrok. Tudi zdaj bo še eno skupino odprl, hvala Bogu. In to so res dragoceni učitelji, no, izrečem, v današnjih sistemih, ki so tudi v javnem šolstvu, ogromno jih isto poznam tam, in se borite, tako da hvala vam res. Jaz doskrat vam namenjam tudi energijo, res, ko pošiljam ven, ker vem, da res tok vam se črpajo, da greste nasproti temu, kar vam sistem narekuje. Tisti, ki ste v nekih bančnih sistemih, jaz rečem, čim prej stopite ven. Farmacijo ste meni že rekli, da izstopate. Tako da, lovely. Zdravstveni sistem bomo še rabili, no, to je pa to. Tako da, nekaj časa, ampak bo tudi počasi se prevetrilo. To je to. Noč, lepo bote, meni že baterija se ugašuje, tako da je čas, da že naredimo exit. In se še slišimo v priložnosti, no, ko bom začutila, da res ene taka velika sporočila moram dati. Tako da vsi vabljeni, ki karkoli začute, vprašajte me po mailu info@brigitalangerholz.si, tudi na moji spletni strani je. Karkoli vas zanima, vam bom tako, če ne drugega enemu tednu odgovorila, če ne pa junija, če bo zdaj le preveč pestro z launchem knjige. Ne? Evo. In lepo bote, pa se vidimo v priložnosti, ne? Adio, čau!